Lepo zdrav, spoštovane in spoštovani. Res je lepo biti danes v Murski Soboti, v kraju, ki je bilo v drugem valu epidemije COVID izjemno prizadeto z okužbo SARS-CoV-2. Vesel sem, da lahko povemo, da smo z današnjim dnem prvi dan stopili iz časa epidemije, prekinila se je ta administrativna meja, ampak virus je med nami ostal. In za preprečevanje širjenja virusa tudi vnaprej je cepljenje tisto orodje, tisto orožje, ki ga imamo, da se bo to širjenje čim bolj omejilo. Zato dovolite, da vse prebivalke in prebivalce Prekmurja prosim, da izkoristijo to možnost. Ne nazadnje se sedaj strategija cepljenja tudi spreminja, cepiva je dovolj, začeli smo z organiziranjem cepljenja že nenaročenih in v nekaj zelo kratkem času prišli tudi na obdobje, ko bodo tudi vsa cepiva na voljo, tako da bo to zanesljivo še dodatni promotor cepljenja. Na stojnicah so sodelovali študenti višjih letnikov medicine, predstavniki območnih enot Nacionalnega inštituta za javno zdravje ter predstavniki Ministrstva za zdravje. Cilj akcije je, da se v lokalnih okoljih prebivalce podrobno informira o cepivih, cepljenju in naročanju na cepljenje proti COVID-19. Po besedah podžupana mestne občine Murska Sobota Zorana Hoblaja ne gre samo za zaščito samega sebe, ampak gre za zaščito drugih, predvsem ranljivih skupin, starejše in mlajše populacije, katere imajo pridružene bolezni. Iz našega doma starejši Rakičan, ko smo se začeli cepiti, so praktično okužbe v našem domu izginile. Tudi praksa v ostalem delu Slovenije je taka, da se okužbe v domovih za starejše praktično več ne pojavljajo. 16. junij, zadnji dan epidemije, je po besedah Teodore Petraš, vodje na področju nalezljivih bolezni, dan pričetka dihanja s polnimi pljuči. Pa vendarle bi izpostavila, da še naprej moramo upoštevati ukrepe, ki so v veljavi že kar nekaj časa in še naprej upoštevamo predvsem z namenom, da bomo upočasnili, da vzdrževali ta nivo, ki smo ga dosegli in da tudi upočasnimo širjenje tako okužbe, kot pa novo oboleli. Moram povedati, da Pomurje nekako zaostaja za slovenskim povprečjem glede precepljenosti proti COVID-19, vendar ta zaostanek po moji oceni ni tako velik. Gre za 2%, če upoštevamo število prejetih prvih odmerkov, tudi 2% glede prejetih vseh odmerkov. Osebno sem prepričana, da bo prišlo do izboljšanja. Če samo povem, Pomurje je vedno vodilna regija že leta in leta glede precepljenosti na področju obveznih cepljenj. Ljudje zaupajo stroki, zaupajo tudi svojim osebnim zdravnikom in se odzovejo na cepljenje. Res je, da COVID-19 je neka nova zgodba, nova okužba. Na trgu so neka tako imenovana nova cepiva in seveda morda to tudi zbuja nek strah ali pomislek tudi pri ljudeh. Zato menim, da je izjemno pomembno, da smo strokovnjaki, javno zdravstveni strokovnjaki, pa tudi strokovnjaki na privarnem nivoju, nudimo ljudem ustrezne informacije, strokovne informacije, objektivne informacije, informacije, ki dejansko znanstveno podkrepljeni, ker samo na tak način lahko ljudem pomagamo, da se tudi odločijo za to za cepljenje. Čim višjo precepljenost to lahko dosežemo, da ustavimo epidemijo in tudi, da preživimo eno mirno poletje, ne nazadnje, da bomo mirno stopili tudi v jesensko obdobje. V zdravstvenem domu Murska Sobota so po besedah direktorice v ambulanti za cepljenje od 27. decembra lani pocepili 33 tisoč ljudi, od tega čez 20 tisoč z enim odmerkom, okrog 12 tisoč pa z vsemi odmerki. Zdaj smo tako daleč, da pravzaprav cepimo vse sproti, ki se prijavijo. Prijavijo se lahko še vedno preko izbranih posebnih zdravnikov ali preko aplikacije ZVEM.
V soboto smo organizirali tudi cepljenje za nenaročene. Glede na to, da marsikdo še mogoče ni veščega naročanja, smo jim omogočili, da pridejo kar tako. Ne, cepili smo s cepivom AstraZeneca in v soboto popoldan pocepili 177 ljudi, kar se meni zdi kar dosti, glede na to, da so lahko naprimer že v soboto tisti, ki se je naročil, prišel tudi kot naročen na vrsto. Zdaj s to obliko bomo nadaljevali še naprej. In sicer ob ponedeljkih in petkih, popoldanskih urah od 15. do 18. ure. Tudi Joža Primožič, direktor zdravstvenega doma Gornja Radgona, poziva, da naj se ljudje udeležijo cepljenja. Odpoklic epidemije oziroma nepodaljšanje epidemije me je spodbudilo z razmišljanju in vračanju nazaj v čase, ki niso bili niti malo simpatični. Delam tudi v domu starejših, sem zdravnik v apaški ambulanti pri Gornji Radgoni. In so se mi vrnili spomin v tiste hude čase, ko nismo imeli na razpolago nič. Zdravila sicer še nimamo, imamo pa edino orodje, to je cepivo. Tisti, ki je videl, kaj ta bolezen naredi lahko, seveda močno želi, da bi se vsi ljudje cepili. Tudi v zdravstvenem domu Radgona bomo imeli v soboto dopoldan cepljenje brez predhodne potrebe za najavo ali rezervacijo. Cepimo tako kot vsi zdravstveni domovi z cepivom AstraZeneca. Državni sekretar je splošni bolnišnici Murska Sobota, katera je bila v drugem valu najbolj prizadeta bolnišnica s COVID pacienti, izrekel zahvalo. Prav tako se je zahvalil vsem štirim zdravstvenim domovom, ki so v tej fazi opravili ogromno dela pri testiranju, kot tudi pri cepljenju, lokalnim skupnostim in civilni zaščiti. Prosim vse prebivalke, prebivalce Prekmurja, odločite se za cepljenje. Na ta način boste pomagali, da bo tako kot je Mura državni prvak, tudi Prekmurje lahko državni prvak v obvladovanju okužbe.